Nekaj je narobe, doktorca, reče Ana zaskrbljeno, še preden se usede na zofo. Slišim, da jo je strah. Od najnega prvega srečanja zgodaj spomladi je minilo skoraj leto. V tem času se je naučila zadovoljivo obvladovati prenajedanje in čustvena nihanja so se ustalila. V skupino se je po začetnih zadržkih kar dobro vključila, zato se nisva več redno sestajali na 4 oči. Tokrat pa je poklicala sama in prosila za sestanek, češ da je nujno. Naročila sem jo, kakor hitro je bilo mogoče. Kaj pa se je zgodilo? Kaj narobe, me zanima? Zadnjič sem delala vodeno meditacijo o varnem prostoru po tvojem posnetku na internetu. Kot veš, je moj varni prostor cvetlični vrt za bicino kmetijo na Koroškem. Velikokrat sem že ponovila to meditacijo in vedno mi je bilo lepo in bila sem pomirjena. Ampak zadnjič je bilo nekaj narobe. Namesto da bi šla na vrt, me je nekaj vleklo v drvarnico zadaj za hlebom. Potem pa se je vse stemnilo kot nebo pred nevihto in postalo me je grozno strah. Skrčena v 2 gubi na veliki modri zofi se mi zdi še bolj krhka in ranljiva kot običajno. In kaj si potem naredila, jo vprašam v upanju, da ni spet recidivirala? Tako kot si me naučila, sem odprla oči in nehala meditirati, nato pa sem te poklicala. Ampak tesnoba je še vedno v meni. Zelo hudo je. Niti zaspat si ne upam, ker se bojim, da se mi bo zmešalo. Na tej stopnji Aninega okrevanja sem pričakovala preboj travmatskih spominov v zavest. Čutim, da je pravi čas, da jih začneva predelovati. Zaupa mi, ima dovolj podpore in naučila se je pomiriti intenzivna negativna čustva. Zato jo spodbudim. Menim, da prihajajo na dan neki stari spomini. To je zelo dobro, saj pomeni, da se začenja globoko celjenje. Kaj praviš, naj pustimo, da se zgodi? Vem, kako te je treba voditi skozi proces in znam ga ustaviti, če bi postalo prehudo. Si pripravljena? Pa dejva, zaupam ti in hočem, da se to neha, reče s tresočim in negotovim glasom.